Zdravo vsem. Dovolite, da se predstavim. Sem Ivan Mikuš, namestnik generalnega direktorja Direktorata za obrambno politiko iz Ministrstva za obrambne zadeve in sem danes tukaj z vami zato, da bi pomagal in vodil, usmerjal razpravo, kjer predstavljamo novo prenovljeno resolucijo o strategiji nacionalne varnosti. Za omizjem imamo danes z vami doktorja Klemena Grošlja iz Ministrstva za obrambo, državnega sekretarja, ki je sklepom sekretarijata za nacionalno varnost tudi bil imenovan kot koordinator pri prenovi resolucije strategije nacionalne varnosti. Z nami je tudi magister Sandi Čurin iz državni sekretar na Ministrstvu za notranje zadeve in pa namestnica gospa Marjetka Krašek iz Sove. Zahvaljujemo se gostitelji tudi državnega sveta, zato bi pravzaprav besedo predal in zaprosil za vodni nagovor do gospoda Aravskega Košcu, predsednika državnega sveta. Hvala. Evo, živo, tole je danes, je torek. Smo, mislim, da 25. Sušca 2019. Gre za to, da pri tej resoluciji nacionalne varnosti je gospod Čurin omenil primer Šiško in da je to že v kazenskem postopku. Skratka, obravnavajo primer Šiško, kot da je Šiško že kriv, kar je po nasproti z ustavo. Zato, ker ni obtožen, spoznan za krivega, je človek nedolžen. Kar se tiče nacionalne varnosti, ne, kot ste opazali, zdaj imam zabasen nos in sem od prejšnje srede že močno bolan. Zdaj, nacionalna varnost je pa najbolj ogrožena iz zraka. A ne? Vse je lepo dokumentiran, da v bistvu so zdaj naredili že letošnjo zimo dvojno diverzijo z vojaškimi virusi, z sprašenimi z avionov in ustvarjanje umetnega vremena. In 15. januarja prosinca po slovensk so nad Slovenijo zmetali kar precej teh vojaških virusov in temu se potem elegantno reče, da je to gripa, v bistvu pa ni gripa, ampak so vojaški virusi. In tukaj je največja nevarnost in žal Sova in preiskovalni urad in vsi tili danske se tam zbrali noter za te glavno mizo preiskujejo notranjega sovražnika, pri tem pa zanemarjajo zunanjega sovražnika, ki pa že izvaja teroristične dejavnosti z zaprašovanjem neba z virusi in pesticidi. Ste imeli srečo, da nisem bil danes v svetu, ker bi vas raztrgal, tanka lev. Ampak pa bomo šli pač po drugi poti. Drug pomemben vidik je bil pa omenjen je pa to varovanje naših vodnih virov. Ta je najbolj pomemben, Slovenci smo najbolj ranljivi pri vodi, ker nimamo nafte in z vodo se pri nas dela ko z greznicam. In najprej bo treba to urediti, potem bo treba prevzeti nadzor zračnega prostora, da se ne bo več metal dol virusov, kemikali tudi in takih stvari. Evo, toliko za enkrat. Jaz vam ne bom nič pošiljal. Skratka, opažamo, da bo treba narediti spet vaške straže, zato ker Sova in ves nacionalni varstveni varovalni aparat je že zdavne izgubil nadzor nad varovanjem državljanom in državljani se že kar nekaj časa sami varujemo in opozarjamo na stvari, ki so evidentirane z vsemi mednarodnimi dokumenti, pri nas se delajo nevedne in skratka nosijo vso odgovornost za svoje malomarno delo oziroma za prevzemanje funkcij, za katerih sploh nimajo dovolj strokovnega znanja o mednarodnem delovanju modernega terorizma, ki pa se izvaja za geoinženiringom chemtraili. Tako da jaz sem vam pripravljen pomagati s temi nasveti, preden me bo MI6 ali pa CIA ubila, ker vem vse njihove skrivnosti,
pa tudi cove, ki to so sploh ni več obiščevalna dejavnost, odkar pijejo preveč piva, tudi njihovi možgani se malo skrčali, sive celice ne delujejo več, koliko bi mogli. Lepo se imejte, pa pameten bote. Se vidimo. Kaj me to rabili, pa pridite k meni, se veste, kje sem doma. Evo ti nevarnosti zraka. Še ena. Vsi ti oblaki so posledica teh špricanj, ki jih zdaj izvajajo že 4 dni. Fuj! Jaz sem zbolel zaradi tega. Tako da hvala, ko me varuješ, gospod predsednik Borut Pahor, vrhovni poveljnik Slovenske vojske. Zelo dober, pa pokrivaš zračen prostor. Srečno. Z Bogom.